dvojčka. Nocu je ta noč. Pripravljen sem biti 100% volk. Tako kot ti. Redi lupin, stopi na svetlo. Luzer! Naj se preobrazba začne. To je zate, očka. Pozdravite velikega, strašnega volka. Urlja! Do jutra moraš prejde ruzite luna dokazati, da si pravi volk. Drugače... Boš izgnan. Kdo pa si ti, pudel? Jaz nisem pudel. Resno? Labradudel? Pududel? Štrudel? Oh, pusti mojo Rito na miru, čudakinja. Wow. You can be cool, you can be shy. Pusti jo. Dva za enega. Odpeljite ju pa si salon. To vedno vreščijo. Požri! Najboljši volkovi nimajo najostrejših krempljev, niti največjih čekanov, ampak največje srce. Čisto naravno je, da... To, fancem! Poglejte me! Oh, wow, sveta pasja mati! Kivari talks!